Ta teden poteka zadnjo plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Strasburgu v mandatnem obdobju 2004-2009. V tem času smo veliko pozornost posvečali potrošniku in s tem pravzaprav tudi končujemo naš mandat. Ni še dolgo, ko sem poročala o tem, kako se je Evropski parlament močno zavzel za pravice potrošnikov pri trgovanju s plinom in elektriko in podobna zgodba se dogaja tudi ta teden, ko govorimo o trgu telekomunikacij. Govorimo o tem, kako mora imeti potrošnik pravico zamenjati ponudnika storitev za ston, kako mora biti ta zamenjava opravljena hitro, da morajo biti računi jasni in transparentni in da morajo biti tudi cene vnaprej določene in jasne za potrošnika. No, v tem mandatu smo naredili tudi veliko na področju skrbi za zdravje ljudi, potem tudi veliko za skrb za naravo. Eden od takih paketov je bil recimo zakonodajni paket o ravnanju s kemikalijami, ki se imenuje REACH. Evropski parlament je prvič v tem obdobju začel sistematično obravnavati področje podnebnih sprememb. Ne samo to, kako vpliv podnebnih sprememb na naša življenja čim bolj zmanjšati, ampak tudi to, kako omejiti globalno segrevanje in kako se torej razviti v družbo z nizkimi izpusti toplogrednih plinov. Veliko pozornosti smo namenili razvoju tehnologij in uvedli številne ukrepe, ki olajšajo ta razvoj. V tem obdobju smo dokazali, da Evropski parlament šteje. V pogajanjih smo bili odločni in verjamem, da bo Evropski parlament, tako kot je doslej, tudi v prihodnje iz mandata v mandat utrjeval svojo vlogo. Zato, da bo to lahko počel, pa mora biti seveda kot edina izvoljena inštitucija v Evropski uniji tudi čim bolj legalna. In legalnost si daje udeležba volivk in volivcev na volitvah v Evropski parlament. Zato vas vabim, da se teh volitev udeležite v čim večjem številu. Pri nas v Sloveniji bodo 1. junijsko nedeljo, se pravi 7. junija, čez dober mesec.